Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Današnjo poletno obarvano zgodbo o rimah poklanjam Filipu in Oskarju, ki tako zelo rada prisluhneta pravljičnemu svetu kar čez dan, ko zunaj sije sonce ali pa nebo prekrivajo oblaki. Filip in Oskar, tudi tokratna zgodba bo obsijana z vročimi sončnimi žarki, a tudi prekrita z dežnimi oblaki. Uboge živali, njihov dolgo pričakovani poletni koncert ob ribniku je tik pred tem, da zazveni, ko se nenadoma iz daljave približuje nevihta. Bo živalim kljub temu uspelo ustvariti pravo glasbeno čarovnijo v dežju? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo zgodbi o rimah za Filipa in Oskarja z naslovom Poletni koncert v dežju. Ob ribniku, kjer trsje šumi, kjer sonce na vodni gladini žari, je žabica živa sedla na list in pela pesmico kot pravi artist. Rega, rega, kvak, ribnik spi, sonce na vodni gladini se blešči. Rega, rega, kvak, dan bo zlat, danes nas pride poletje obiskat. Iz vode pokuka lina, ribica prelepa, srebrna, drobna, ki nekaj naklepa. Živa, današnji dan bo čudovit, koncert ob ribniku bo bliskovit. Žabica hitro poskoči. Kvak, kvak, kdo bo povabil še travnik in zrak? Kdo bo povedal metulju zlatemu, čričko v travi in polžu počasnemu? Takrat prileti čez mehki prepih kačji pastirček, lahek in tih. Krila ima kot stekleni sijaj, modra kot nebo in zelena kot maj. Jaz bom glasnik, veselo reče, čez ribnik poletim, čez trave cveteče. Kdor sliši moj švist in vidi bleščeči cvet, naj pride poslušat čarobni poletni svet. Švist čez trsje, švist čez lokvan, švist mimo čebel, polnih pričakovanj. Pridite, pridite vsi iz trav, nocoj bo ob ribniku koncert bleščal. Metulj si popravi pisani plašč, čriček oglasi svoj bas kot nalašč. Polžek počasi odrine na pot. Pridem do večera, če le ne bo zmot. A ravno tedaj se stemni, nebo prekrijejo oblaki temni. Veter zapiha čez trsje in lok, fju, se sliši vse naokrog. Žabica živa se skrije pod list. Moj glas je moker, a moj oder je čist. Če dež začne tolči na ribniški krov, kdo bo slišal koncert poln občutkov? Ribica Lina zaplava do žabice. Ne jokaj živa, poslušaj novice. Dež ni tišina, dež zna igrati, po listih zna pravi ton ubrati. Kačji pastirček dvigne oči, vidi, kako se kaplja velika blešči. Na lokvan pade, tik, tik, tak, na trsje odskaklja, klik, klik, klak. Za misel imam, zakliče navdušeno v zrak. Dež naj bo boben,
veter naj daje znak. Žabica le zapoj, ti ribica zapleši, trsje pa naj šelesti in se smeši. In res se začne poletni koncert pomemben. Ne čisto suh, a strašno poseben. Žabica poje, rega, rega, kvak, dežek udarja, klik, klik, klak. Ribica Lina iz vode poskoči, srebrna kapljica z repka odskoči. Kačji pastirček trsje zavije in se v varno zavetje nežno privije. Čriček zagoda iz mokre travce, metulji zavetja opazuje prave igralce. Polžek prispe ves moker in fin. Sem se zamudil, pot je bila polna višin. Takrat pa sonce pokuka iza oblaka, čez ribnik razpne se mavrica taka, da vsi za trenutek obstanejo tam, kot da ji nebo odprlo svoj hram. Žabica živa se glasno zasmeje. Najlepši koncert je tak, ki te greje, tudi če kaplje padajo vmes in tudi če veter zapleše okoli ušes. Kačji pastirček prikimaj veselo, koncertno vzdušje ga je prevzelo. Ko načrt se spremeni, ni konec poti. Včasih prav dež najlepše zazveni. In kadar poletje znova zadiši, ko temen oblak nad ribnik prihiti, živali ne bežijo vsaka drugam, temveč pripravijo koncert za dež in za dan. Žabica pesmice poje, ribica s prijatelji poplesuje. Trsje nežno šumi, lokvan se v ribniku ogleduje. Nad vodo pa švist čez sončni nemir, v krogu zapleše kačji pastir. Kakšna čudovita, zveneča in nadvse poletna zgodba v rimah. Žabica živa, ribica Lina in kačji pastir so nam pričarali čudovit uvod v poletne dni. Še več, spoznali smo lahko, da se nam ni potrebno bati sivih dežnih oblakov ali nepričakovanih sprememb. Včasih je morda potrebno načrt malce prilagoditi, da se lahko iz njega razvije nekaj še bolj čarobnega in posebnega. Filip in Oskar, verjamem, da ste uživali ob tem mokrem, a neverjetno zabavnem koncertu in da boste naslednjič, ko bo zunaj deževalo, v kapljicah tudi vidva slišala igrivo melodijo. V mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti zgodbi v rimah z naslovom Gozdni nemir. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pravljičen pozdravček Filipu in Oskarju, ter pa seveda vsem ostalim poslušalcem pravljičnega sveta v mojem knjižnem kotičku. Čau, čau! Bravo, pa vam je lepo.